Kako pogosto pri bolnikih z rakom prihaja do zapletov zaradi zdravljenja z zdravili in kako resni so pravzaprav ti zapleti? Kaj ukrepati, kako ukrepati, kaj narediti, da bi to lahko preprečili? Pogostnost zapletov zdravljenja je odvisna od vrste zdravljenja, ki jo bolnik ima. Največ podatkov pravzaprav imamo za populacijo bolnikov, ki so se zdravili zaradi raka v otroštvu. Iz teh podatkov vemo, da ima kar 3/4 teh mladih, ki so se zdravili zaradi raka v otroštvu, v odrasli dobi, lahko eno od telesnih okvar. Govorimo o somatskih posledicah. In pa 6-krat bolj so ogroženi za sekundarne tumore, se pravi za drugi tumor kot primarni, kot njihovi vrstniki. To je nekako najbolj ogrožena populacija za tako imenovane pozne posledice zdravljenja. Seveda znotraj te skupine so te posledice in pogostnost posledic odvisna od vrste zdravljenja. Pri starejših bolnikih pa te posledice nekako, če gledamo po pogostnosti, upadajo. Vendar je populacija bolnikov, ki so zdravljeni v mladi odrasli dobi, to govorimo o starosti do 30 let, še vedno zelo ogrožena za te posledice, kajti posledice naraščajo z leti. Pričakovana življenjska doba pri teh mladih je seveda daljša kot pri starejših. Tako da predvsem pri tej mladi populaciji, se pravi do 30 let, je zelo pomembno, da so sistemsko vodeni v ambulanci za sledenje poznih posledic, seveda spet v odvisnosti od zdravljenja, ki so ga bili deležni. Torej, preventivne preiskave v iskanju teh telesnih okvar, somatskih posledic in sekundarnih rakov. Ne smemo pa pozabiti tudi na psihične težave, ki jih bolniki lahko imajo po prestanem zdravljenju onkološkega obolenja.